pričakujem, tako celje, kot je bilo v teh štirih tekmah. To pomeni, da imajo te svoje karakteristike, hitre igre naprej, zelo, zelo hitre prehode imajo. Zelo angažirani so v temu. Tako da to sem videl na vseh tekmah. Zdaj jasno je, da skozi različna srečanja ti kdaj boljše uspeva, kdaj malce slabše uspeva. In predvsem je na tej tekmi se potrebno osredotočiti na se. Kako bomo mi način, katerega želimo, s katerim želimo nastopati, potem tudi na igrišču uresničili. Prednost 10 točk je dokaj velika, kljub temu verjetno je cilj, da se forma še dviguje nekako do poletja in potem do evropskih tekem. S čim boste skušali poskrbeti, da igralci ne bi zaspali? Ne, dejansko za nobeno spanje ni razloga. Želimo biti uspešni, želimo zmagovati. Smo na zelo dobri poti, to je jasno, da se moramo iz tekme v tekmo dokazovati. Tega se močno zavedamo. Če želimo biti uspešni, govorimo o vsaki posamezni tekmi, moramo biti na zelo visokem nivoju, čustveno in vseh drugih pogledih. Tako da vsi skupaj se tega zavedamo, tako se bomo tudi lotili tega srečanja, da bi ne dočakali samo Evropo pripravljeni, ampak da bi bili tudi v soboto zelo dobri. Gospod Milanič, zdravstveno stanje v ekipi, kdo od tistih morda, ki so bili out, pa je zdaj med kandidati? Kar se tiče poškodovanih za to srečanje, sta Mešanović in Uskoković. Ostali fantje so v nogometnem treningu. Celjani imajo v obrambi, predvsem v srčju obrambe, dva zelo mlada igralca v Stojinoviću zaletelo. Ne? Je to prednost za vas, glede na to, da izkušnje na tekmo proti Mariboru verjetno vseeno veliko pomenijo? Veliko pomenijo izkušnje, to je res. Tako da mi bomo probali to izkoristiti. Vsako njihovo pomankljivost bomo probali izkoristiti ne samo tu, ampak na splošno. Celje poznamo dobro, ga gledamo in vidimo, na kakšen način želi njihov trener igrati, od tega ne odstopajo. Tako da bomo skušali vse, kar nam bojo ponudili, izkoristiti. Zdaj ste imeli nekaj dni tudi za analizirati te prve tekme. V spomladanskem delu, kaj ste ugotovili, zakaj je recimo strelsko padli, ste dobili odgovor na to, ste se pa... Osredotočili smo se na naslednja srečanja, osredotočili smo se na to, da bi tiste fanti, kateri imajo malce manj treninga, da bi jim dali te minute treninga, tisti, kateri so veliko igrali, da bi se tega stresa tekmovanja malce rešili in za nazaj smo zadovoljni z 10 točkami, zadovoljni smo z razliko, ki smo jo ohranili oziroma povečali do prvega tekmeca in verjamem, da bi prišle tudi tekme, kjer bomo z višjim rezultatom zmagovali, če bi pa zmagali do konca, zadržali to prednost, tudi z minimalnimi rezultati bi bilo to odlično. Kako je z reprezentanti, znali ste reči, da rabijo nekaj dni, da se vrnejo v ta vaš film, so že v vašem filmu? Dobro, časa res ni veliko. To meni Pirić in Moloh Husejnović sta prišla danes, tudi v 19 reprezentanta danes, oziroma tudi ostali, Kolmanić in Žuge sta z nami na treningu. Luka je bil že v ponedeljek tu z nami, tako da za njega ne bo problem. Ostali se bodo pa potrudili, da bojo čim prej med. Zdaj, v naslednjih dneh, tednih, kakorkoli, sreda, sobota, ritem, večinoma, ne, do, mislim, da celo do maja, ne, je to, vam to odgovarjam, je to v redu, ali se pojavlja kakšne dileme, vprašanje? Fantje so zmeraj govorili o temu, da jim je zelo dobro igra tekme, da jih je dosti, tako da jaz ne vidim tu večjega problema. Ko ste rekli, da sta poškodovana samo Mešanović in Skoković, se pravi, je v treningu tudi Jan Mlakar, boste že računali na njega tudi za soboto, še ne? Tako je, zdaj vsakemu posebej. Prva stvar je zelo pomembna ta, da so v nogometnem treningu, zdaj pa kdo bo že v kadru, to mi je danes še malce prezgodaj. Imamo še 3 aktivnosti do takrat, do te tekme in se bomo potem sproti odločal. Bomo verjetno to prav prišlo, so se skoraj da vsi vrnili, ne pred temi tekmami, ki se sledijo v... Ja, sigurno. Kako velik udarec za ekipo je poškodba Jaspina Mešanovića? Kot vsaka. Se bomo morali hitro prilagoditi, zdaj on nam je
neko določeno karakteristiko njegovo posebno prinesel v igri. Zdaj bomo to morali nadomestiti z spremembo načina na tej strani. Tako da, ko se ti nekaj zgodi, potem jasno iščeš nove rešitve in upajoč, da bo fant čim prej na terenu. Glede na to, da igrate sreda, sobota, zdaj, je to mogoče že nekako priprava za Evropo? Nekako. Vse je priprava za Evropo, vse, mislim, priprava. Meni je, najbolj pomembno to, da smo že zdavnaj neke alibije, da imamo dosti tekem, pozabljajo. Temu ne govorimo že leta in leta, tako da super je, da lahko igramo. In meni je odgovor Evropa dala, da smo sposobni odigrati veliko tekem v nekem dolgem obdobju. In tako da, ja, priprava, vendar je bolj pomembno to, kot to, kaj bo takrat julija, avgusta. Je pomembno, kaj bo zdaj v soboto. Boste v tem ritmu tekem ponudili priložnost tudi Jasminu Handanoviću? Od tekme do tekme. Vsi fantje bojo dobili priložnost, vsi, ne samo on. Mislim, zdaj govorimo o nekom, ki je legenda in kateri je z vsem, kar dela vsak dan, zelo pomembne za ekipo. In to je tudi eno od ciljev, da fantje, kateri imajo ogromno tekem za seboj, kateri se znajo obnašati v teh trenutkih, kot smo mi, da pomagajo. Tako da ni samo pomembno to, kaj nekdo dela na igrišču, ampak tudi kako vse skupaj izgleda v slačilnici. Mogoče malo izven Maribora, kako ste videli tekme slovenske reprezentance, ste si ogledali? Ja, gledal sem obe tekme, navijal za naše in fanti so pokazali energijo. Nažalost nam ni uspelo zmagati in tekmovanje smo pa tako vedeli, da bo zelo zahtevno. Dino Hotić je jeseni hitro zabil 8 zadetkov, bil igralec meseca septembra, potem je prišel tisti suspens. Kako zdaj vidite njegovo formo? Je padel, se še išče ali pa igra? Tako je, kar se tiče njega, ta dolga pauza mu je dala neverjetno energijo, tako da je bil en od boljših igralcev skozi priprave. Dol je odigral res v Turčiji super tekme, smo bili zelo zelo zadovoljni, celo navdušeni v nekem momentu. Udarec, ki ga je dobil proti Kajratu, ga je oviral na začetku. Zdaj ga pa vidim spet, da je to saniral. To pomeni, da bolečin v stopalu nima več in to bo sigurno pripeljalo do tega, da bo odigral super do konca. Da lahko komentirate izjavo predsednika nogometne zveze Mijatovića, ki je dejal, da je ta praksa Maribora pritoževanja nad sodniki nevarna in da nimate pravih argumentov za. No comment. Milanič, kako je Amir Drišić sprejel to, da ni igral na derbiju, oziroma kako ga vidite zdaj na treningih, kaj je slabe volje pri njemu, kakorkoli ste se pogovorili z njim, bo zdaj v kadru oziroma bo začel? Tako je, če slabe volje ne bi bilo, bi bilo nekaj narobe z njim. Ravnodušen dejansko ne bi smel biti. To, kako se počuti, vsak, kateri ne igra, se počuti zelo podobno kot on. In njegova naloga je, da zagrabi, da popravi tisto, kar se da popraviti in da dela zelo, zelo zagnano za trenutek, ko bo dobil priložnost in mora pomagati ekipi. To je, mislim, da neka taka splošna filozofija za vsakega. Pa tudi za potencialnega reprezentanta. Kje pa vidite tiste stvari, ki jih mora popraviti, ko pravite, da mora ene stvari? Njemu jih povem, dnevno jih govorim, tako da mislim, da je to čisto dovolj, mislim, da je to tudi najbolj pomembno. Okay. Pa zdaj, to še mene zanima, no? Desni bok, ne? Klinar in Miles sta zdaj zdrava. Ja. Boste mogoče kdaj razmišljali tudi na kakvi tekmi o tem, da je Klinar nekoč pri Olimpiji že igral tudi ofenzivno na desni strani? Recimo, vse to upoštevamo, glede na karakteristiko tekme, se bomo lahko tudi pač te neke njegove pozicije, on je to v, ne? Mislim, da v začetkih predno so ga prekomandirali na v zadnjo linijo tudi igral, to pomeni, je bil bolj ofenzivno usmerjen, tako da tudi to je ena rešitev, katero bomo uporabili, če bo to na sami tekmi potrebno. Je pa super, da imamo dva bočna, katera sta v tem trenutku zdrava. Kako je z Milcem, glede na to, da je, vemo, ko se je vračal, se potem svet poškodal, zdaj vse v redu, mislim, greš čez vsak trening normalno? Ali? Ja, ja, s tem, da bomo zelo pozorni, oziroma tudi on je toliko izkušen, da bo zelo poslušal svoje telo in bo
Če bo potrebno, bo dvignil roko in rekel, to za me ni primerno. Tu mislim, da je ta, da je ta del zelo, zelo pomemben. On je pokazal, da zelo malo treninga lahko odigra derbi zelo dobro, tako da, ker vemo, kako nam je, kako nam je pomemben, bomo res naredili vse. On je tu tisti, kateri čuti svoje telo, kateri ve, ali ga kaj boli, ali mu je bilo preveč, ali mu je bilo premalo. In tu bo to sodelovanje z moje strani in strani vseh ostalih brez problema. Se pravi, Milec postal pol Šuler pa Handanović varianta. Zakaj? Super veteran, se pravi. Ne, niti slučajno. Fant ima taka leta, ko lahko igra še zelo, zelo dolgo odličen nogomet in mislim, da je zaradi težavnosti njegove poškodbe je potrebno biti zelo, zelo pozoren. To je nenavadna poškodba, redka in zelo težka poškodba, katera pripelje do tega, da se, ko bi rekel tako bolj po domače, marsikaj poruši v mehanizmu gibanja in nekatere druge mišice sprejmejo neko obremenitev, na katere niso bile prej navajene in tu je ena taka kompleksna zadeva. Danes je nogomet tako dinamičen in fanti se tako našprintajo, da ni več ko sem jaz fuzbol igral. V zadnjem času se prebuja tudi Aleksandru Krecu, mogoče komentar o tem, neka dodatna globina v sredini igrišč. On se je prebudil že kakšen mesec od tega, ja, tako pod naregovanjem. Ja, tako, ja. Je zelo pozitivno. Nam je dal eno, to smo govorili pred koncem prejšnjega dela prvenstva jesenskega, da nam je dal eno novo rešitev, da jasno karakteristike njegove so bistveno drugačne kot od drugih zveznih igralcev in nam tu da eno možnost prilagajanja na tekmeca. Tudi v napadu, ne? Kakorkoli. Ima določene karakteristike, katere so nam na nekih tekmah zelo potrebne, na drugih mogoče malo manj in tu bomo tako z njim kot z ostalimi delali na podoben način. Zanimivo, če morda še to, boste glede na razpored tudi svetovali Jukoviću naj naredi četrti rumeni karton, se očisti pred tistimi bogovimi tekmami. Vem, da imate zdaj dve dokaj lahke potem za Celjem. Tako je. Vsaka tekma, vsaka zmaga prinaša tri točke in jaz smo zdaj v tem trenutku, ko fanti ga dobro, ko je toliko časa zdržal na treh kartonih, mu lahko samo svetujem, naj nadaljuje s takimi igrami in naj ostane do konca. Da bi bil pač na koncu res edini, kateri bi odigral vse minute. To je redkost, vendar je mogoče.